Juri Godler, najbrž ga ne bi bilo potrebno predstavljati, kdor ima televizijski ekran, pa saj malo sedi na kauču pa pogleda televizijo, ga pozna. Mnogi ga poznajo tudi kot avtorja zanimivih kriminalk. Pogovarjala se bosta z Gregorjem Zalokarjem, pa nam bosta kaj več razkrila. Prosim, izvolite. Veselje, hvala. Preden začnemo, bi jaz sam zato, da bomo videli, kako pogovor, da pravilno usmerimo pogovor, vprašal, koliko od vas je že prijelo v roke in mogoče tudi prebrali kakšno knjigo od Jureta? Ja. Kdo ga gleda na Milijonarju? Ja. In kdo ga gleda v ta teden z Juretom Godlerjem? Ja. Zvesta publika. Mogoče smo še kdo gospoda podcast pozna? To pa ne. Zdaj pa pomembno vprašanje, kdo me pa gleda v sanjah? Eno dilemo sem imela z Juretom, pa bi tlele izkoristila, ker imamo tak lep reprezentativni vzorec. Se pravi, Jure snema dva modela milijonarja. En je navaden milijonar, en je pa milijonar z VIP gosti. Zdaj pa me zanima, komu je všeč navaden milijonar? In komu je všeč milijonar z VIP gosti? Ja, točno ta pogovor imamo, ja, pa se malo posvetujemo zdaj, kako naprej pa kaj početi. Tako da najlepša hvala za začetek, za prebijanje ledu. Potem pa mislim, da je čas, da spoznamo tvoje junaka. Ja. Po mojem bi kar začel, se pravi, prva knjiga, druga knjiga, tretja knjiga. In kako sta se zgodila Spencer in Novak? In kdo sploh sta Spencer in Novak? Spencer in Novak sta lika mojih, recimo temu, vohunskih parodij, kriminalnih parodij, ker ne gre za dejanske kriminalke. Ne? Zato včasih, če vidim, da piše nekje kriminalka, lahko kdo upravičeno reče, to pa ni kriminalka. Čeprav pri žanru samem se večkrat zataknem, ker ne razumem, kdaj je detektivka, kdaj je kriminalka, a so še detektivke, pa me je razsvetlil Boštjan Gorenc Pižama, gotovo je tudi poznate, če ste bravi. Se Gorenc. Tako? Se Gorenc. Se Gorenc. Ker smo imeli tudi en pogovor na knjižnem sejmu, na gospodarskem razstavišču, pa sem rekel, da mi ni jasno, zakaj se danes romanom, ki vsebujejo umor, osumljence in enega, ki potem ta umor razreši, zakaj se to imenuje kriminalka in ne detektivka več. Pa so me, bi rekel, razsvetlili nekak na način, da ni več detektivov kot takih, ampak so danes kriminalisti. Če so realistične zgodbe, bo po vsej verjetnosti to kriminalist raziskoval. Zato je potem to kriminalka, ne more biti pa to kriminalka, ker opisuje akcijsko zgodbo, ni umorov, recimo temu per se, prisotnih. Jaz sem se pa sploh hotel umakniti od enega resnega žanra, pa napisati bolj šaljive knjige. In tako sem dobil idejo o dveh agentih. En je Slovenec, Filip Novak, uslužbenec Sove, obveščevalne agencije, in pa njegov kolega, ki je pa agent na izmenjavi. Pravi tak špijonski Erasmus. Ja, tako. Mislim, da sem celo poimenoval. V enem broma, ali ne, ali sem hotel, pa nisem pa. Špijonski Erasmus, ja. In mu je ime. In mu je ime Spencer S. Spencer. Sredinski S je tudi Spencer. Tako so ga poimenovali. To sem si zamislil tam nekje leta 2016 in mi je prišla na pamet ideja za Kazino Banal. Kot vidite, sem se tudi pri naslovih pošalil oziroma parafraziral romane Iana Fleminga, ki so seveda Kazino Royal pri prvem, Vohun, ki me je ljubil pri drugem, pa Dr. No pri tretjem. Četrti ne bo parafraza Flemingovega naslova. In ta idejo sem razvil, ampak mi ni nekako stekla, pa takrat sem bil začel na Planet TV s snemanjem oddaje ta teden z Juretom Godlerjem. To mi je takrat ogromno časa vzelo in sem za nekaj časa opustil to pisanje, potem sem se pa vrnil k tem in dokončal knjigo. To je bila Kazino Banal. Tako da, potem pa zadeva raste. Ne? Jaz sem grem zelo rad do konca. In pri teh svojih domislicah, ki jih imam v zvezi z zgodbami, se nikoli ne držim nazaj. Zelo veliko se zgodi v zelo
kratkem času, oziroma vsako poglavje je napisano tako, da čim bolj gledam, da človek bere naprej, da ga zanima, da ostane neke vrste, v angleži reče temu cliffhanger, jaz ne vem, kako bi temu rekli po slovensko, da obvisi, recimo temu. In potem raste zadeva, raste in zdaj sem pri tretjem romanu, pri vsakem sem nekako gledal, da je ena generalna tematika. Pri prvem je to alkoholizem, ker slovenski agent Filip Novak tega le Angleža uči pit, ker čeprav je Anglež ne zna pit, kar ni značilno tudi za Angležane, za ljubitelje džina. Pri drugem romanu je bila takrat, marsikdo je mislil, da ima veze s covidom, pa nima. Je nastal za časa covida, pa kljub temu, da je napisan, da je naslov, aha, vas je že menil? Aha, smislil, da greš. Aha, to je v redu. Nima veze s covidom. Pri Dr. Nobody sem se pa polotil. Vedno mi je bila zanimiva tematika. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Zdaj vemo, kdo da za rundo potem. Vidim še za nama. Od kje pa ste pa šle? Iz Ljubljane. Iz Ljubljane. Jaz sem prišel z Brešti, pa sem prišel prej. Nima parkinga, vse se sečam, seveda. Dobrodošli. Pri tretjem romanu sem se pa polotil ideje, ki mi je bila vedno blizu. To je pa ideja maščevanja in kako se nekdo v življenje nekoga vrne iz preteklosti in se mu maščuje in mu zagreni življenje in še posledično z zelo težkimi posledicami. Kje pa se rojevajo te zgodbe? Meni recimo ena zelo lepa kvaliteta tvojih zgodb je, da prvič si se dotaknil žanra, ki v Sloveniji ni doma. Se pravi, neke parodije vohunskih zgodb, kar sem, ne vem, na filmu so to, ne vem, Pink Panther, pa ne vem, Austin Powers in podobne zgodbe. Ampak, kar je meni tukaj posebej všeč, da je humor zelo slovenski, zelo je lokalizirano. Zelo težko je te zgodbe v bistvu prenesti izven Slovenije. Me zanima, kje se to bedi. Zdaj, mogoče sem se na nek način zgledoval, ne bom lagal, če bom rekel, da nisem poštudiral, preden sem začel te romane pisati, oziroma bom rekel, preden sem jih začel izdajati, da se nisem vprašal, če je v Sloveniji že kaj konkurenčnega na tem področju, ker ni, tovrstnega žanra ni. Imamo kriminalke, imamo razno vrste žanre, ampak da bi pa rekel, imamo vohunski žanr, pa še mogoče na humor zapeljan, tega pa nimamo. Popravite me, če se motim, mogoče, če berete več. Ni gospa, ne, ste se vse prejeli. To po eni strani, po drugi strani, sem pa zelo resno vzel eno stvar, ki mi je pa Jonas Žnidaršič, ko sem ga spoznal, to je bilo leta 2006, ali 2007, on je bil takrat v fazi, takrat je že nehal snemati tistega milijonarja, oziroma ne vem, kaj je počel takrat, ni bil prisoten v medijih. In ko sem ga spoznal, je bilo tik preden imel drugič milijonarja na RTV Slovenija. In on je bil v tisti fazi zatopljen v komedijo, ampak v teorijo komedije. Sprav, študiral je knjige, ki so govorile, zakaj so stvari smešne, kako narediti smešen scenarij, kako narediti smešno knjigo, kako narediti smešen stand-up nastop in tako naprej. In mene je on noter potegnil to in me je zelo začel zanimati in tam sem zelo zanimive stvari spoznal takrat. In ena izmed teh stvari je bila, da je smešno vedno tisto, kar je res, če govorimo o nekem humorju, bodi si napisanem ali pa izvedenem na odru. In tega sem se držal zaradi tega, ker smešno je vedno tisto, kar je res. Če človek gleda imitatorja na odru, se smeji, ker reče, sam res tako govori. Ne rabi niti smešne stvari govoriti, samo za dedka mora. Da je res gospa, ne? Mogoče pol koga je oponašal, če pravno. In tega se držim, ko pišem romane. Zaprav, da ostanem v realnosti do neke mere. Kako je? Samo prosim, če lahko malo bolj naglasi, ker ti gledali vas. Ano, se ga malo upravljajo, pa kar uporabite. Pa dejmo reči, ja, kaj je pa kar dvorana.
da se bo bolj drugače, začel. Če ima kdo že med pogovorom kakšno vprašanje, kar roko vzrak, bo pa potem tudi na koncu še čas za vprašanje, ampak predam, že kar sproti pokomentirava, da je tako bolj pogovor. Tako. Test. Bla. Smo. Zdaj ste bolj. Zdaj moram bolj sam. Da naj uvidijo. Zdaj nas pa videli, da boste. Test 1 je 2. A je boljše zdaj? Super. A je pa zdaj pa preveč? Ja. Joj. Aha, zdaj pa malo bolj potiho. Zdaj pa... Test 1 je 2. 2, 2, 3. Zdaj pa prej, dobro. Ja, in tega se potem držim v romanih, da se trudim, da je čim bolj v realnosti napisan, če je že žanr bolj ekstravaganten. Koliko ti pa pomaga pri pisanju in oblikovanju zgodb to, da ustvarjaš tudi oddajo ta teden, kjer si le v stiku z rednim življenjem? Ker te zgodbe so zelo žive, kolikor so imaginarne, kolikor so pobegu en drug svet, je ravno to lušno, ker vsake tok cajta koga malo zbodeš. Mi kar pomaga, moram reči, ne bom lagal, če bom rekel, da nisem posvetil svoje delo predsednikova norost, to je bila drama, ki sem jo izdal leta 2019, in krepki del romana Kazino Banal, enem slovenskem politiku, ki ga ne bom imenoval, ampak me je pa zelo navdušil, še posebej za predsednikovo norost. Morda je bil kdaj predsednik, ne vem, ne moram potrditi, ne zanikati. Vsekakor mi je to pomagalo, ker vodaj ta teden delamo na tem, da vedno gledamo, kaj se dogaja v novicah, da se danes mešan obrnti. In to so vedno bili kandidati za te stvari kričeče upil v dnevnih poročilih in tako naprej in tako dalje. In to smo vedno izkoristili potem. Zdaj, glavnino sem pa tam izkoristil pri predsednikovi norosti, kjer sem se lotil vprašanja, kaj bi se zgodilo, če bi predsednik republike zgubil razum popolnoma, se pravi, da ne bi bil zmožen vladati. Ker v naši ustavi to ni natančno določeno, recimo kot veni ameriški, oni imajo zelo natančno določeno, kaj se zgodi takrat. Se pravi, takoj gre na zdravniški pregled in če zdravnik odloči, da ni sposoben, pri nas je pa samo, če je predsednik zadržan, da prevzame njegove dolžnosti predsednik vlade, se upravičujem, državnega zbora, oziroma predsednica zdaj, komandirala rakete. ja, tako da, to je bila stvar, ki sem jo v predsednikovi norosti. Navdušila me je pa zato drama Alana Penneta, ki jo je izdal leta 1991, in govori o norosti Georgea III. Oziroma Jurija III. Angleškega kralja, ki je tudi zgubil razum in tiste šlo zelo hitro, zelo navzdol, ampak je bil kralj, ne, takrat je bilo to še bolj. In ta drama jo je napisal zelo šekspirijansko in na isti način sem jaz hotel tole napisati v današnjih časih predsednikova norost. Tako da priporočam, če vas zanima ena šekspirijanska drama, ki se dogaja leta 2019 v Sloveniji, potem je to za vas. Ja. Predsednik Božo Lamprecht iz te knjige in tukaj je tudi predsednik Božo Lamprecht v tej knjigi. To je ta isti predsednik, ali sta brata dvojčka? Morda je isti predsednik, morda je isti predsednik. Te je toliko dušo, da je dolgo bolj še eno knjigo? Ja, oziroma Kazino Banal sem rabo norega predsednika, pa sem rekel, zakaj bi spremenil ime, če je že nor predsednik v predsednikovi norosti, zato je isti predsednik tudi tam. Ena tvojih kvalitet v teh knjigah, pa si v bistvu je to več kvalitete, dobri avti, razkošno življenje, čudoviti opisi, lokaciji, pa tako prepričljiv si človek, ima občutek, da veš, o čem pišeš. Zelo prijazno, ne bi bilo treba. Malo sem staromoden v teh pogledih, ker še vedno verjamem, da lahko danes obstajajo romani, ki so eskapistični, brez da je znanstvena fantastika. Ker romani o Jamesu Bondu, Iana Fleminga, so bili takrat tako popularni, ne zaradi tega junaka James Bonda, ki ni bil nič posebenega, ki je zelo
dejansko neatraktiven junak. Gre za zamorjenega človeka, ki je v bistvu orožje v rokah obveščevalne službe in ubija po naročilu. To ni atraktiven heroj. Atraktivnega heroja so naredili šele v filmih. Zato so bili tisti romani Iana Fleminga takrat zelo popularni, ker so opisovali eksotične lokacije. Nastajali so v času po svetovni vojni, ko je bila prehrana v bistvu na bone, takrat revščina je bila na vrhuncu in držati v rokah en roman, kjer en junak potuje po Ameriki, na Japonskem, po celem svetu, jet set, potovalec vidi Italijo, ni da ni, je najboljšo hrano možno, pije najdražje šampance, najdražje koktejle. To je bilo to, kar je bilo atraktivno za ljudi. In dan danes pisati na ta način, vsak lahko sede na avion, pa je v 12 urah na drugi točki na svetu. In jaz še vedno verjamem, da če so opisi krajev eksotičnih, pa tudi ne tako eksotičnih, recimo v drugem romanu je Capri, se dogaja na otoku Capri, v Benetkah, v tretjem romanu se dogaja delno v Dolomitih, na smučišču in še vedno nekako prisegam na to staromodnost, da kdo bo pa to bral, da ga bo vseeno odpeljal v tist konc, v tist kraj, kljub temu, da lahko, ne vem, sede v avto in se sam znajde tam zelo hitro. Če bi recimo kdo se podal, kdaj po teh romanov Jureta Godlerja, ti lahko piše na Facebook, da mu daš priporočilo, kle se ostal, to pojej, to naroče, tam mešajo najboljši martini, pa ko smo ravno pri tem, kje na teh lokacijah, ki si jih opisal, zmešajo najboljši martini. Najboljši martini, seveda, jaz imam rad fine stvari in stvari, ki so danes več, ki niso več tako popularne danes, recimo temu, da niso več v modi in ena izmed teh stvari je martini koktejl. Ker sem to spoznaval, ne spoznal sem ga seveda v Bondovih romanih, v Bondovem miljeju, Shaken Not Stirred, ali pa ne vem, se pravi pretresen, ne zmešan. In sem enkrat to naročil nekje in je bil dober. In ne vem, če veste, a pijete martini koktejl? Ne? Kaj pa sam martini? A to pa ja. Sam martini, to je vermut, a ne? To je vino. Dejanski koktejl je pa zmešan tako, da se da v martini kozarec, ne moram reči, literarni večer pa govorimo, kaj se pije. Pa ni logično. Ja. Na nek način, ja. Se nalije malo vermuta v martini kozarec, se malo premeša, zlije vermut in se samo nalije cel kozarec džina. To je martini koktejl. Nekateri imajo radi bolj mokrega, to pomeni, da ta vermut, ki ga nalijajo, ne zlijajo van, ampak samo dolijajo. Mislim, da je bil Churchill, ki je rekel, da je najboljša mešanca dry martinija ta, da med tem, ko se džin naliva, se flaša, martinija sem gleda. Pol spet en drug Anglež, ki je bil pa še bolj na nož, še bolj kot Churchill, je pa rekel, da je najboljši martini tist, ki se pije tako, da med tem, ko piješ džin, gledaš proti Italiji. Najboljšega zmešajo v hotelu Duke v Londonu. To si pred kratkim obiskal? Tako, ja, pred kratkim sem imel možnost pit Flemingov izviren martini koktejl, ki si ga je spomnil v romanu Casino Royale, ki je sestavljen poleg džina pa še z vodke. Tako da gre za zelo močno pijačo in v baru ti postrežejo samo dve na osebo. Treh ne moreš spiti, oziroma lahko spije, ne moreš spiti. Ker potem prideš po dveh, greš pa po štirih, kar ni najbolje za ogled. Ampak to tudi opišem v tem romanu. Morate biti pa zelo pazljivi, kje ga naročite, ker posod ga nimajo. Jaz sem ga nekoč naročil v Ljubljani, mislim, da na Nebotičniku. Sem rekel, da bi martini koktejl, pa je rekla gospodična, da tega pa ne strežejo. Pa sem rekel, vse čisto enostavno. Malo tega le martinija, vermuta pa preostanek pa džina. In mi je prinesla takole v takem kozarcu. Ne vem, mislim, da je bilo računanih 9 džinov pa en martini.
Prišel sem do doma, sem ne vem kako. Mogoče približno tako kot junaka v Kazino Banal. Tisti, ki knjige še niste prebrali, Kazino Banal ima tako en opis razvrata na nekih 100 straneh, ki je po mojem najboljši opisan razvrat v slovenski literaturi, tako kapa dol. To bo razkrila, kdo je, kje je ta navdih prišel, ker tudi kle si zelo prepričljiv. Kam peleš ta pogovor? tako bom rekel, jaz sem človek, ko se mi zgodijo kakšne tragične zadeve, ne vem, če gre za kakšno nazdravljanje, ki se konča za zgubo spomina, v tistem trenutku oziroma v dnevih, ki sledijo med lizanjem ran, se ne počutim najboljše, ampak ko pa gledam v preteklost na to, pa sem nekako, recimo temu, sadističen, sadomazohističen, sam do sebe in hočem to ovekovečiti. Se pravi, ko več ni bolečine trenutne od tega, ko je spomin na to, rad o tem kaj napišem. To sem, je bil nekak konglomerat stvari, ki sva jih doživela s kolegom, dobrim prijateljem, Tilno Martačem, na najinih turnejah, nastopih in tako naprej. In to sem potem nekak združil. Ni pa noben incident oziroma eksces iz knjig takšen, da bi rekel, da je dobesedno napisan. To pa ne, vedno je vse mešanca, tako kot pri likih, ne? Da bi nekdo rekel, da se vidi v tem liku, ni možno, ker so vsi narejeni iz konglomerata različnih karakterjev. Ko ravno omenjaš Tilna, da bom mečko na televizijo preskočati, všeč so mi, kako se bockata v oddajah. To je nekaj, kar se pogovarjate in režirano naredite, ali so to čist spontani trenutki? Ne gledamo daje, ne gledamo, ali gre res, Ne, to so mi povedali, ja, ker res je težko vse spremljati pa tako in se nas privoščijo, mi pa njih. In to se mi zdi v redu, ker dokler je smešno, je v redu. Tako kot sem prej govoril o tistem, kaj je smešno v komediji. V komediji je smešno tisto, kar je resnično, ne? In smešno je tudi tisto, kar ni žaljivo. Ker, pa tudi, če je žaljivo, tisti poseben žanr, tem se reče žar. Ne? To je stvar, ki izhaja iz tradicije Irske, mislim, da se motim. Ameriško-irske tradicije, kjer je navada, mislim, da če ima nekdo rojstni dan ali ne vem, kakšno praznovanje, da ga posedejo na stol, potem ga pa vsi žalijo, kolikor se da. In ker je alkohol posredi, je smešno. Če ne bilo, bi bilo po moje kakšen pretep. No, ampak tudi ti zna biti smešno, te bockanje pa to je pa vedno lahko simpatično, ne? Dokler ni grdih želitev, ker grdih želitev imamo tako dovolj na teh socialnih mrežah, pa na Twitterih pa tega ne rabimo še v komediji. Pisanje knjig in delo na televiziji, kaj je beg eno od drugega? A so knjige beg od televizije ali televizija beg od knjig? Ker se mi zdi, da življenje, ustvarjanje televizijskega programa, kot ga ti delaš, ali ustvarjanje knjig, je zelo drugačno. Že sama dinamika, pa koliko ljudi je okoli tebe, pa način razmišljanja. V bistvu je oboje beg od mojega življenja, ki je grozljivo. Ne, po mojem imam diagnozo, to, ki moram delati skozi. In ne bi mogel reči, da je karkoli beg eno od druga, je pa seveda način dela popolnoma drugačen. Mi imamo na televiziji, govorimo o oddaji ta teden, pisce zaposlene, ki spremljajo poročila, ki potem napišejo te domislice, ki posnamejo svoje skeče in tako naprej. In to potem povežemo v eno skupno celoto, ki je oddaja, dočim pisanje romanov je pa to je pa ena samotarska zadeva, ampak če človek piše o takšnih eksotičnih zadevah kot jaz, se pravi ekstravagantnih, ni dolg čas. Ne. Če nekdo piše neke eksistencialistične romane, si predstavljam, da se ne počuti konc dneva najbolj radostno, sploh če so težki. Medtem ko jaz pišem o dirkah po Benetkah z Rivo Aquaramo, je pa popolnoma druga stvar.
Je pa res, da se razlikuje pisanje. To je ena zanimiva stvar, ki sem jo odkril, kako različno ustvarjalno človek deluje pri različnih metodah pisanja. Se pravi, bodi si, če piše s svinčnikom na papir, če piše na pisalni stroj, če piše na računalnik, če piše na kakšen digitalni pisalni stroj. To lahko poskuste, ne? Če ste v Wordu, recimo na računalniku, je zanimivo, ker pride neka ideja, človek napiše, ker ve, da lahko vsak trenutek zbriše. In je ustvarjalni proces, za moje pojme, ni tako intenziven, kot če pišeš na pisalni stroj, ker veš, ko boš enkrat napisal, da ne boš mogel brez problema zbrisati. Ne? In da bo treba z Edixom, pa ne vem s čim. In takrat čist drugače možgani delujejo, ki treba na pisalni stroj napisati nekaj, ker moraš imeti stavek, pa ne samo en stavek, že tudi naslednji stavek v celoti formuliran vnaprej. Ne? V Wordu ni treba, v Wordu je Peter je prijel za kljuko in stopil v sobo. Ne. Peter se je približal vratom. Ne, tudi to ni dobro, pa pobrišeš spet pa tako naprej. Gre za eno razvado, se mi zdi, moderne metode pisanja. Zato največkrat prve osnutke napišem na roko. Ali pa na pisalni stroj. Če se mi da, pa ko pa začne čas preganjati, me pa konc preseravanja, pa sem še računalnik. Kje se pa dan danes sploh še kupi drag za pisalni stroj? To imaš še kakšne zaloge, pa se dobi? Na eBayu se vse najde. Za vse modele pisalnih strojev, za vse. Bil je pisatelj, mislim, je še vedno živ, Frederick Forsyth, pisatelj, kdo ga poznate, pravih vohunskih romanov, ki je bil tudi v resnici vohun, je delal za MI6, britanski, in je bil tako v tem vohunskem svetu in ga je spremljal od začetka naprej, da je vedel, kaj pomeni danes digitalna naprava, kaj pomeni pametni telefon, kaj pomeni računalnik, kaj pomeni elektronska pošta in da se da to vse shekat. In je tako, kako bi rekel temu, tašno fobijo je imel, ko je pisal, mislim, da je zdaj nehal romane pisati, da je čisto vse romane napisal na pisalni stroj, ampak električen. Ne? To je tist, ki se najprej izpiše stavek na LCD zaslon in ko ga napišeš cel, ga pritisneš print in potem ga pa še ne natisne. Ampak potem, ko vzameš tist trak ven, če ga obrneš proti soncu, vidiš vse, kar si napisal, ker je prežgal na tistem traku. To je zanimivo, ne? Če to vržeš v stran, lahko nekdo najde in prebere, kaj si pisal. Spet ideja za vohunski roman. Velikrat pravijo, da je najlažje posneti prvo ploščo, napisati prvo knjigo in potem, da se zna zatakniti, kaj treba narediti drugo. Pri tebi je delovni proces zelo hitar, ti izdajaš po eno knjigo na leto. Ne? Kako ti uspe v bistvu, ker ne počneš pa sam tega v življenju, počneš še en kup stvari v življenju, pa ti sve uspeva? Jaz mislim, da je to disciplina. Ne vem, jaz imam to rutino svojo zelo strogo nastavljeno in ne odstopam od nje. Zjutraj vstanem, po zajtrku grem pisati in to delam do snemanja, če nimam drugih obveznosti. In zelo, zelo, zelo natančno napišem sinopsis za knjigo, preden jo začnem pisati dejansko, se pravi dialoge in tako naprej. In se ne more zgoditi, da bi se, ne vem, znašel pri tretjem poglavju, pa bi rekel, jo, zdaj pa ne vem kako naprej. Ker imam natančno napisan sinopsis za vsako poglavje, kaj se bo zgodilo in zaključeno zgodbo, preden začnem pisati roman. Tako da je to stvar tehnikalije potem to končati. Če bi pa začel pisati roman po občutku, da ne bi vedel, kam bi šel z njim, pa ne vem, če bi sploh kaj lahko izdal, ker bi me slejko preminilo. Ker v tistem momentu bi bil, ne vem kako reči, temu pisateljska blokada, se pravi, to je tisti moment, ko res ne veš, kako naprej, kaj napisati. Ne vem, če bi dobil dovolj motivacije, da bi naprej pisal. Ker že tako se zgodi čas blokada, ko človek dialoge piše, ne? Tako da ne najde dovolj duhovite domislice ali tako naprej. In vse je pri meni vse v tem, kako napišem ta sinopsis, research, ki ga naredim. Za tretji roman sem prvič mogel se posvetovati za research.
Prvi roman Kazino banal govori, dobro, okrožena je Slovenija, nek hud bogataš slovenski, pokupi vsa podjetja in ima v lasti praktično vsa podjetja v Sloveniji, tako je bogat, in potem hoče to prodati. In Spencer in Novak hočeta to preprečiti, seveda pa v igri alkohol, tako da za prvo knjigo sem research naredil sam. Druga knjiga, Vohun, ki me je okužil, ima opravka z biološkim orožjem. Ta research sem tudi naredil sam na internetu in iz knjig. Tako kot večina med covidom, ne? Tako kot večina med covidom, ker sem imel čas. Nisem rad sicer strokovnjak čist na tem področju, ampak dovolj, da sem se, da mi je koristilo pri sami vsebini. Pri tretjem romanu, tretji roman pa govori delno, poleg tega, da govori o maščevanju, govori o potencialnosti, kaj bi bilo, če bi bil terorističen napad na nuklearno elektrarno Krško. To je ena, rodil sem se v tistih koncih in spomnim se, kot otrok, vedno, ko sem se pelal mim nuklearne elektrarne, sem bil vedno me je bilo strah, sem rekel, to pa lahko eksplodira, to je bila tista goba. In sem nekako dal to zdaj iz sebe ven. Sem največjem strokovnjaku slovenskem na tem področju, o doktorju Luki Snoju, pisal, če bi mi lahko pomagal na tem področju, sem mu napisal mail, kdo sem, da pišem roman, da bi rad raziskal potencialnosti terorističnega napada na nuklearno elektrarno, pa mi je samo napisal nazaj, poišči si lažjo tarčo, Boba. Potem sva se dobila, ne, malo mi ni zaupil na začetku, se mi zdi, da ga je bilo strah malo, a sem jaz zdaj nek špion, a hočem z njega kaj zvleči ven, ker tele nuklearni fiziki so, to so osebe, ki jih konstantno nadzirajo obveščevalne službe, ne, ker če bi kakšni teroristi ugrabili, to so ljudje, ki znajo sestaviti nuklearno orožje, recimo, ne, imajo to znanje. Navadni teroristi znajo samo petarde metati, recimo, to, če se pa najde en, ki ima te sestavne dele za nuklearno orožje, je pa druga pesa. In potem sva šla na par sprehodov in najprej mi ni hotel toliko velik zaupati, pa to sem videl, da mi noče, ne, ker to so zelo občutljive zadeve. Jaz sem pa hotel napisati roman, ki bo navdušil, oziroma tako sem, ki bo navdušil nekoga, ki ni strokovnjak na tem področju, tako kot jaz ne, nekoga, ki pa je strokovnjak, pa da ne bo spravil v stanje, da bo rekel, ja, kaj je pa to pisal, to pa sploh ni res. Temu sem se hotel ogniti, ne da bi navdušil vse enako, to je nemogoče. In pri tem mi je zelo pomagal. No. Najprej sem ga vprašal, a je možno dostopati do računalniških sistemov v nuklearni elektrarni, izven nuklearne elektrarne, se pravi preko interneta ali pa tako. Pa je rekel, ne vem, sem si mislil, ja, ne veš ti. Raj reči, da ne poveš, ampak potem sva rešila to čisto drugače. Sem pa zelo hvaležen, ker je dobršen del knjige povezan z napadom na nuklearno elektrarno. Tvoj sogovornik oziroma prišepetovalec pri novi knjigi je zelo na, v bistvu, varnostne službe ga nadzorujejo, ker je tako pomemben človek. Pišeš o sobi, o obveščevalnih službah. Doma si že kaj počistil spalnico, pa delovni prostor, pa preveril, se veš, filmska zgodba. Ja. Jaz mislim, da nisem zanimiv spol, če berajo te knjige, te ta pravi video, ni nemam pojma o teh stvarih dejansko. Tako da, tu me ni strah na tem področju. Pa tako, tako si v službi čez cesto od Sove, tako da ja. Si v bližini, ne? Kakšno vprašanje? A vi ste Sove? Ampak te vohunske metode, a vam je tudi kdo prišel pred to? Odvisno, katere mislite? KGB-evske? Pa jaz so, kjere kol? Mm-hmm. Na vem, kjere so, nisem knjige prebrali. Ja, če bi prebrali knjigo, bi mogoče videl, da ta naša dva vohuna nista ni sprejeta v vohunskih metodah. Ja, ja. Pa še nekaj, ne? Nekaj malo resničen mora biti, da ne ja, bi absolutno. Človek reče v arpa. Ja, absolutno. Časi so se zelo spremenili na vohunskem področju zadnjih 30 letih, oziroma ne samo na vohunskem, ampak ta
digitalni napredek, ki smo ga imeli, ne, z internetom, s pametnimi telefoni, z ne vem čem vsem. Ni več romantike. Ni več nobene romantike, tako kot sem prej rekel, ta se je bal pisati na računalnik, ker mislil, da mu nekdo vdira noter in tako naprej. In pred kratkim, oziroma tako, vohunska literatura svetovna zadnjih 20 letih je popolnoma drugačna, kot je bila v teh romantičnih časih, v 60-ih, 70-ih letih, ko je pisal Ian Fleming, ko je pisal Frederick Forsyth, Len Deighton in tako naprej. Takrat so bili vohuni, takrat je bilo treba iti v en park, je bilo treba eno cifro podstaviti pod klopco, pa je prišel nekdo drug, pa je šel prišel nekdo drug prej, pa je tist listek vzel. Zdaj se vse dogaja za računalniki. Obveščevalna služba v Angliji zaposluje samo še računalniške tehnike oziroma IT-ovce. Nobenega druga, samo še analitike. In vse, kar se tam dogaja, se dogaja izključno v dvoranah, kjer, tako kot so včasih v teh hollywoodskih imenovali so se typewriter tanks, to so bili prostori, ki so bili veliki, to so bile dejanske telovadnice, kjer so bile mize in za katerim so sedele ženske za pisalnimi stroji in so prepisovale scenarije. Nekdo je prinesel original in se je to razmnožilo in to je bilo ko na fronti. Ne? Tam in so imeli vse v ušesih. Tako zgleda danes vohunsko delo. Zato sta tudi Spencer in Novak nekak strokovnjaka za digitalno varnost oziroma kibernetsko varnost. Danes se to dogaja vse kibernetsko. In človek misli, sej vohunske stvari se danes ne dogajajo več. Ampak vsaka novica, ki jo slišimo, ki je povezana, ne vem, z vdorom v nek sistem banke, z vdorom v nek varnostni sistem, to je kar pogosta novica, spok Rusi to delajo. Rusi imajo podjetja, kjer naročijo nek hekerski vdor in oni to sprovedajo. To je današnje, recimo temu, vohunsko delo, če se sme temu spok tako še reči. Letos mineva tudi 20 let, odkar sta se spoznala v bistvu s Sašo Hribarjem. To sem skočil zdaj čist na začetek tvoje pisateljske kariere, ker ti si začel s knjigo o Radiu Gaga. Kakšni so pa spomini na ta čas? Še ne 20-letni Jure Gorler, ki se poda v svet komedije. Težki časi so bili to. Šokantni. Jaz sem začel delati pri Sašu Hribarju 2003. leta. S Tilnom Artačem sva šla na oddajo 5 minut slave. To je bil ena rubrika, ki je bila znotri tistega lepega popodneva. To je bila nedeljska oddaja. Ne vem, če ste gledali ob nedeljah, vse je bilo noter. Avtomobilistične oddaje, risanke, za gospodinje, kuharske. Vse sorte je bilo not žanarsko popolno, da je najširši krok gledalcev in gledalk za objelo. Lado Bizovičar, Anja Tomažin sta vodila, tako. In tam noter je bila rubrika 5 minut slave in tam so se ljudje predstavljali z raznimi talenti ali manjkom leteh. To se je o Artaču govorili. Ja, seveda, kom pa. S Tilnom sva v srednji šoli takrat, srednja glasbena in baletna šola v Ljubljani, sva imitirala. Tilen je bil vedno fan Radija Gaga. Jaz nisem toliko Radio Gaga poslušal, jaz sem bil bolj fan tujih oddaj, kjer so nastopali imitatorji in sem imel bolj angleške in ameriške like. In so rekli, ne upata iti s tem na ta oddajo, pa sem rekla, kaj ne upava. In sva šla v 5 minut slave in naj jo je, tukaj se lepo videti, kako Sašo deluje, Sašo Hribar, ki je odličen človek, zelo prijazen. Ampak on je najo srečil na produkcijskem sestanku pred nedeljo, preden sva nastopila in najo je prašil, kdo zda pa vidba. Sem rekel, njena sva imitatorja bova imitirala, a je? Ja, ja, mava imitacijo v nedeljo, 5 minut slave. On je rekel, pa pridite v petek na Gaga, zakaj ne? Pa se naj nis še niti slišil. Ampak
Jaz sem šel, Tile pa ni mogel, ker je študiral takrat že v Zagrebu, je delal za violončelo. Študiral je violončelo. Jaz sem pa šel na Radio Gaga in sem pripravil, sem napisal, ne vem, imitiral sem Georgea Busha, Mistra Bina, ne vem kaj še, in sem si napisal, torej, kar neki strani teh domislic, teh idej, kaj bom se imel, ker pride meno uro prej, sem mislil, to je sestanek, ne, se, to se napiše, kaj se bo delalo, kdo bo kaj imel, pride meno uro prej, pa ni bilo še nobenega tam, ne, bil je sam dežurni, novinar pa tehnik. Sem rekel, pa snažilka je pa gleda, končala. Sem rekel, ja, a ne bo tle Gaga, kje pa so fantje? Je rekel, ja, je Gaga, o 15:40. Sem rekel, ja, sem, a ne bomo nič prej? Je rekel, tis pa prvič, ne? Pride Sašo 2:50. Je rekel, dober, ti boš Buš, ti boš, ma bomo že. In to je bilo to. To je bil Radio Gaga, sem rekel, a ja, tako se to dela? Pa bi rekel Sašo, kmalo zatem sem začel z njim hoditi na nastope in na nastopih je bilo isto. In sem rekel, ja, v redu, če je pa to tako. Ampak kaj sem jaz doživel na teh nastopih, to je bilo pa famozno in to sem se odločil potem vse te anekdote zbrati v knjigi Radio Gaga Razgaljeni, to sem izdal leta 2007, ker je preveč dragoceno, da bi te stvari pozabil. Imeli smo tudi predstavo Radio Gaga Show, ki jo je režiral nek ruski režiser, ki je bil riba iz vode v Sloveniji. Ne? In celo toliko je bil riba iz vode, da ni vedel, da na božični večer verjetno ne bo noben prišel predstave gledati. Ampak on je naredil predstavo na božični večer v Kamniku. In je bilo, mislim, da 9 ljudi je prišlo. Pa smo rekli, pa noben ga ni, ne bomo za 9 ljudi igrali. Pa je rekel, ne vem, verjetno so na večerji. Šarc je čist popenil, Šarc je bil, ne vem, to je bil premijer tudi, ne vem, če ste vedeli. Mare Šarc je bil premijer Republike Slovenije. Jaz sem ga spoznal, kolikor sem delal z njim teh 10 let. Tako, to je človek, ki ima, kako se reče temu, kratkega potrpljenja je, no. Nima nobenega potrpljenja, hitro zgubi živce in je takrat... In vrže puško v koruzo, tako. In takrat je tudi, jaz grem domov, ne, in je čist je znoril. Pa ga je začel miriti, je rekel, Marjan, kaj pa če naredimo kabare varianto, pa pride teh 9 ljudi na oder. Pa smo šli sam domov, na božični večer. No, in to in še ogromno teh zgodb je, sem opisal potem v tej knjigi. Januar, ko počivaš in je tudi en od tvojih oddaj na počitnicah, si poroščil zdaj tudi sprehod po Angliji. Ja. V bistvu moje vprašanje je, prvič foš sem ti, ker si šel na sprehod po Angliji. In drugo, a je to ta čas, ko si sam s sabo in se potem misli bistrijo za knjige, ki prihajajo? Absolutno. No, šel sem na sprehod 100 km dolg. V 5 dneh. V 4 dneh, ja. Imam tle zemljevid, čist slučajno. Recimo, prehodil sem od mesta, to je skrajni jugozahod Anglije, od Penzance do St. Ives, tle okrog po obali. To je sicer ena trasa, ki je del tako imenovane jugozahodne angleške pohodne poti, ki gre od Bournemoutha tukaj nekje, pa do Mineheada, ki je pa tukaj nekje. In jaz sem se odločil za ta skrajno zahodni del. Mogoče si nisem izbral najboljši letni čas. Drug dan sem prespal pri eni gospe, ki je imela kmetijo. In sem se zjutraj zbudil in je lilo, tako kot lije zdaj te dni po Sloveniji. In je rekla, tole bo danes cel dan. Sem rekel, ja, jaz moram do večera prideti, ker sem mogel prideti drugo... Do druge gospe na kmetiji, pri kateri sem spal. Ker tam se ne da, to je, ne vem, če si predstavljate, ampak to je
divjina. Težko si je predstavljati v Angliji divjino, ampak to so dejansko same skale. Same skale in blato in gošča. En določen del poti je celo voda, je treba po vodi hoditi do kolen. In sem šel in je tako lilo, da ko sva se poslovila, je rekla, sem nekaj, nač jaz grem, hvala za vse, je rekla, naslednjič vas prosim, pridite maja. In sem šel v ta veter, ki me je majo levo desno, je samo za menoj gledala, si je mislila, sam preživi. Tako da, je pa ta zadnja trasa do St. Ivesa, do tega mesta zgorej, tole je najbolj zahtevna pot od cele poti 1200, ker so resne skale in človek naredi višinske razlike 2000 metrov. Nisem si predstavljal, da bo tako naporno, ker ponavad so te pohodniške knjige tako napisane, da radi pretiravajo. Ne? Ali pa recimo, če greste v Berchtesgaden, kjer še zdaj stoji tale Hitlerjeva gnezdo, oziroma ne stoji več, stoji samo tale tako imenovana čajna hiška, ki je imel za sprejeme gostov in je bil redko kdaj tam. Piše spodaj, ki štartate iz štartne točke, da je do vrha ura 45, pa človek pride gor v manj kot eni uri, brez da. To so vse v komod opisane. Pa sem mislil, da je tudi to v komod, leba ni bilo, tukaj je bilo pa kar dejansko tako. In kaj se je pa čas dogajalo v glavi? So se medile nove zgodbe? Ne, spraševanje, kaj je tega treba si, je res bilo to treba. Lahko bi šel kot gospod, ki je šel na Mauritius. Kdo? Ja, se vidi ja po tenu. Je pa filo januarja, veš, 30 stopinj v Belgrado. Ja, se za to. Ja. Ampak mi je nekak koristilo, no. Ni mi žal, ne bi šel pa še enkrat. Ne bi šel pa še enkrat na to pot. Človek pa vidi res to, konstantno hodi ob morju, sicer piha, tako da me je parkrat vrgl po tleh. Res, to so pa vetri, ki ga nisem doživel še v življenju. Kar naporno. Si predstavljaš, da boš daj za svoje pisanje dobil tudi kakšno priznanje, nagrado? Recimo na televiziji si jih nabral nekaj, kakšnega si tudi podaril ljudem v stiski, ki jih niso imeli, recimo, ne? Predvidevam, da govoriš o tistem, ki sem ga dal bivšemu predsedniku Republike Borutu Pahorju. Ja. Kontaktirali so me, ko je bilo predsedniško soočenje med Šarcem pa med Pahorjem na Planet TV, to je bilo v Cankarjevem domu. Koliko? 2018? Ne, pardon. 2017. Ja, tako. 2017 in sta bila v tisti okrogli Štihovi dvorani in sta bila sem še, se pravi, Pahor pa Šarec. In so rekli, da bi ti prišel, pa bi se malo pohecal, ne, z enega in iz druga. In smo tuhtali, kaj se če me zdaj heca, to je resno soočenje. Pa sem se vsem pohecal, malo z Šarca, sem rekel, kaj zdaj, babe, žabe, pa ne, kaj sem že rekel, te Serpentinšek. Pahorju smo ga pa že tokrat imeli v oddaji in smo imeli ta teden z Borutom, takrat je bil najbolj aktiven, takrat je, kaj je videl, da trzamo, ne, pa je večje neumnosti delal, da smo ga imeli 5 minut v oddaji. In nam je zmer napolnilo 5 minut. Prvo sezono, drugo, tretjo, četrto. In sem rekel, zdaj se mu lahko pa zahvalim samo tako, da mu tistega Viktorja, ki smo ga dobili za najboljšo oddajo, da mu tega Viktorja šenkam na oddaji. Evo, gospod predsednik, to je pa za vaše udejstvovanje v komediji, bi vam rad, ker gre v veliki, veliki meri zahvalo vam, bi vam tole podaril, hvala. Rekel, pa sem pa mislil, da bo razumel, da je to televizijsko, da mi bo vrnil, ko je bilo konc, mi ga pa ni. In ga ima še zdaj. Jaz smo evo tudi nerodno bilo pol, ne moram biti do njega, pa mu reči, a me boste zdaj to vrli, ne. Lahko bi si mislil, da je tak, da ga bo obdržil, ne, pa bi mu dal, ne vem, Snickers, ampak žal. Če pa je odgovor na vprašanje, jaz pišem razvedrilne knjige za na WC, ki se bodi si dajo naprej, ko se preberejo, ali se pa odvržejo, ko se preberejo, to ne predstavljam si, da bi bilo to nagrajeno. No. Se pravi, v Sloveniji nagrajujemo tako, tako sam trpeče avtorje, to pomočnici. In pravilno, da je tako, ker trpeče avtorji se po mojem manj berejo kot nekdo, ki piše, ne vem, razvedrilno. Jaz sam rad berem razvedrilne romane. Pa
tisti. Glede na to, da sta bila z gospodom, zdaj že nekdanjim predsednikom, praktično kolega, skupaj ste ustvarjala komedijo, on zate, ti si potem nadljevo, sta si ga mogoče kaj kontaktiral, da ga pokličeš vsaj anonimno, kot so avtorje oddaje zdaj, ker ima zelo mehno ekipo, po vsaka mož pride prvo. Bi ga poklical, če bi bil pisec naš, ali, oziroma če bi imel kakšno rubriko, bi bivši predsednik privat. No, to zna biti zabavno, ampak po moje v drugih vodah. Eno leto bo zdaj kaj? Eno leto bo bivši predsednik. Nekdani. Eno leto ima pisarno, je pa še vedno potem gospod bivši predsednik. Gospod bivši predsednik, tako. A pa še nekaj brezposel, ne pa, če nima službe. Če odmijo najde, ne? Ja, ja, ja. Žalostno, tragično. Mislim, da v Ameriki tako, da dobi bivši predsednik $100,000 na leto kompenzacije. In pa predava na fakultetah in kamor ga pokličal za Mažiče. Tako, napiše knjigo. Napiše knjigo, hodi med ljudi. Hodi med ljudi. Baš ambicije. Poleg teh zabavnih knjig pa lahko mogoče danes že malo izdava. Leto 2023 prinaša dve tvoji knjigi, eno novo iz te serije, ja. Začenjaš pa novo serijo, ali pa saj, a bo serija. Ja. Pač, resna kriminalka. Ja. Zakaj čutiš potrebo, da bi še razširil svojo pisateljsko krilo? Ne čutim potrebe, čutim pa, da če bi jaz napisal kriminalko, se ne bi dogajala danes v Sloveniji. Oziroma, ne bi se dogajala v čist realnem okolišu, kot je recimo danes, če pride do nekega umora, pridejo kriminalisti. Predstavljam si kriminalko, v kateri je detektiv en ekscentrik, ki razreši niti ne tako, kot je recimo Poirot ali pa Sherlock Holmes, vseeno bolj zakorenjen v realnosti, ampak da ne gre za neke kriminaliste, pa da ne gre za Slovenijo današnjo, pa tako, da je vse malo bolj odmaknjeno, pa še zmer, koliko se da zabavno. Zato sem se odločil napisati novo serijo z detektivom. Je težko biti pisatelj v Sloveniji? Sprašujem zato, ker pogosto slišimo, da pač ljudje jamrajo, po drugi strani pa pri tebi se mi pa zdi, da pa si zelo se uživel v to in tudi so neki rezultati. No? Jaz lahko zase povem, kolikor slišim to, da se nekdo pritožuje, ne vem, da ne morejo živeti od tega ali pa ne vem kaj, so to po večini ljudje, ki poredko izdajajo. Ker se mi zdi, da če se človek loti pisateljevanja, da je to podobno, kot če se loti, ne vem, avtomehaničarstva. Če už poservisiral en avto na pol leta, verjetno ne boš mogel živeti od tega. Ugibam, ne vem pa, ker nisem nikoli avto montiral. Mislim, take avto, ki si jih ti serviseral, pa to, ko mi govoriš, mogoče pa bi to lahko tudi samo da ene stranke. Ja, starš rod. tako da, po moje, če se nekdo resno loti tega, da bi mogel živeti od tega. Agatha Christie recimo konkretno, ne, če vzamemo za primer, ni, mislim, da skoraj nobeno leto napisala manj kot dva romana, veliko krat tri na leto, dosti krat štiri. Ampak je pisala za trg angleški, ki je praktično ves svet. Ne. Tako da, če pa govorimo o eni Sloveniji, ta majhen trg nas tepe v vsakem pogledu. In tukaj je treba iskati potem rešitve. Ti tvoji romani so tako zelo, zelo televizijski, v smislu akcija, dogajanje. Jaz moram reči, da vsakega komi čakam in ga tudi požremo v enem dnevu, pa si pol čez par mesecev ga vzamem še enkrat, da ga še počas še enkrat preberem. Moje vprašanje pa je, a vidiš ti, da bi to lahko zaživelo, mogoče tudi, ne vem, ali malih ali večjih platnih, mogoče produkcija malo draže, pa mogoče, ne vem, se da to rešiti z animacijo, ali ne vem. Produkcija teh romanov bi bila zelo draga, primarno zaradi lokacij. Ne? Dobro, Kazino Banal se dogaja v Sloveniji, bi bilo najenostavnejše posnet, dočim Vohun, ki me je okužil, se dogaja v Benetkah, se dogaja v Londonu, se dogaja na otoku Capri, se dogaja v jezeru, na jezeru Attersee v Avstriji. Težko bi bilo to vse posnet za eno slovensko produkcijo, tako da
mogoče kot risanka sobotna za otroke, ja, prirejena, mogoče animiran film. Ampak se mogoče bi šlo pa s Kazino Banal, kaj se dogaja v Watergasu, v Nostrovinski obali. Tako. Portoroš je najdele, kar gre. Večinoma pa v Ljubljani. Imamo kakšno vprašanje? Prosim. Karkoli. Barve spodnega prila, karkoli. Aj kaj časa za glasbo še? Zdravljala, da ste vi končal konzervatorje. Žal ni več časa za glasbo. Na zadnje, ki je bila čas, jaz sem po izobrazbi skladatelj, uradno. S tem sem začel komponirati glasbo zelo zgodaj. Potem sem šel na konzervatorij, kjer sva bila sošolca z Tilno Martačem in potem Mozarteum Salzburg. In nazadnje, ko sem skomponiral, je bilo oddaja Poldnevnik, ki sva imela s Tilno Martačem na RTV-ju. In je bila sestavljena tako, da sva vedno na koncu zaigrala priredbo enega pop komada iz današnjih časov v klasičnem stilu. In to sem jaz vedno priredil za violino, violončelo, klavir in tako naprej. To je bilo zadnje, ki sem komponiral kakšnih 10 let nazaj. Zdaj pa dejansko ni poleg Milijonarja pa ta teden pa pisanja teh romanov pa podcasta Gospoda, ki ga snemava z Davidom Orankarjem, imam bliže toliko časa v življenju, da rečem, pa kaj meni vsega tega treba. Kot ljubita knjižnic, pa ko smo se ravno dotaknili glasbe, ti imaš doma v bistvu repliko Mozartove knjižnice, ali kako že to gre? To pa ja. To je najdragocenejša stvar, kaj jo imam. Zelo sem v življenju študiral Mozarta, zato sem šel študirati v Salzburg. In ko sem dobil v roke, sem bil 10 let star, to je del zbirke Dokumente seines Lebens, se pravi vse, kar se tiče Mozarta, kar se je ohranilo, da niso pisma, ker pisma so bila v posebi znaj. To so pa sami dokumenti, od rojstnega lista do raznih pogodb in tako naprej. In ena stvar tam noter, ki je bila zapisana, je po Mozartovi smrti, ker je bil Mozart zelo ogromno dolgov je imel, ko je umrl, so prišli popisati, kaj vse je bilo v Mozartovem stanovanju, potem, ko je umrl. In pa se ne bi zdaj spuščal v to, kar je bilo od ostalega prisotnega, ampak bila je pa natančno popisana Mozartova knjižnica, se pravi, kjer knjige je imel Mozart. In vključno, se pravi, naslov, celo tako natančni so bili takrat, da so napisali letnico izdaje in založbo, katera založba je to knjigo izdala. In kje si vse to najdel? V antikvariatih, zbiral sem ene 20 let. To so prve stvari, ki sem začel v življenju. Ne bi rekel vlagati v njih, ampak kar sem dobil denarja, sem iskal te knjige. Potem, ko je prišel internet, je bilo veliko lažje, ker človek sam napiše v tist Apple e-books in mu prečesa vse možne antikvariate. In je veliko lažje najdeti, tako da mi zdaj manjka. Samo še ene par knjig mi manjka, imam jih pa tako. Ene 50-60 naslovov, od tega jih je ene 10 sestavljenih iz več, če so to enciklopedije. Imel je zelo veliko otroških knjig Mozart. Ja. Otroške enciklopedije, pa ogromno libretov in to. Mi je ratel rekonstrukcijo te knjižnice narediti. Tukaj v Kazino Banale je tudi partitura neka, se pravi, napisal si pesem Kazino Banale, ki se jo da slišati, če si ogledate podcast, je to Odjavna špica podcasta Gospoda tudi. A je to zadnja stvar, ki si jo napisal ali si še zdaj kaj pisal? Točno. Urednik na Planetu mi je rekel, da je tako slikovit roman, da si pa zasluži kot film soundtrack. Pa sem rekel, nič bom pa napisal skladbo, soundtrack in je na koncu Kazina Banal, tako da, ko to preberete, če znate klavir igrati, si lahko še zaigrate glasbo. Nimaš pa tega misije, da bi za vsako knjigo naredil temo, tako kot je recimo pri Bondu vedno ena tema. Pa da potem to po 10 knjigah cedil. Težko, sem preveč izven forme, pa na drugačen način mi zdaj glava razmišlja kot na glasbe. Zdaj se bolj v zgodbe spuščam.
počas prihajamo do konca. Nismo pa še nič... O dobrih plateh življenja. Podcast Gospoda je nastal tako, da smo z Davidom Urankarjem, s katerim veliko igrava golf, oziroma sva veliko igrala golf takrat, te pogovore, ki sva jih imela med igranjem golfa, sva rekla, kot vsak prepotenten moški, to je pa preveč dobro, da bi šlo v nič. In sva rekla, z tega je pa treba podcast narediti. Pa potem sva razvila v tej smeri, da obravnavava teme, ki govorijo o tem, kako bolj počas živeti, uživati v dobri stvari, promovirati strpno komunikacijo, ostanke, kar je še ostalo bo tona, galantnosti in tako naprej in tako dalje. Je na YouTube-u, pa v iTunes store. Posod, po trafikah tudi. In bom sem večkrat dopolnil ta odgovor. Meni recimo je ta podcast zelo všeč, ker ne vem, naučita mladega moža ali pa starejšega moža naučiti, kako se zaveže kravata, ne vem, kako se izbere prava dišava, kako se konc koncu tudi kdaj primerno obnašaš do ženske. Spravi, ne, take, meni je včasih, ko se zelo veliko kreči, vrešči in dela zelo stvari, brez vsebine mi je všeč, kar ima ta nek slog. No. Hvala. Ne. Še kakšno vprašanje? To je, tu ste dali sol na rane, hude, ker... Odgovor je vredno denar, da so to prvi. Ali samo ni bojilo, da bi bili preveč konkurenčni s to, da ne? Bom čist iskreno povedal, mi smo imeli ogromno debat na to temo, oziroma imeli smo konkretno težave v zvezi s tem. Aha. Ker na vseh tujih televizijah, mislim, da je to stvar prava, oziroma zakonov. Ne vem, kako se imenuje ta zakon, a se imenuje fair use. To je... Jaz sem to študiral, pa lahko povem, ja. To je pri nas konkretno zakon o avtorski in sorodni pravici, kjer praktično piše, da če je nekdo avtor nečesa, oziroma tudi, ne vem, sorodnih pravic, se pravi producent, v tem primeru, on odloča, kako se stvari uporablja, potem imaš pa izjeme, kot je, ne vem, izjema je izobraževanje, se pravi, lahko se posnetke v šoli uporabi za prikaz nečesa. Izjema je tudi, se pravi, za, v bistvu, tukaj je ta spolzak teren, lahko se parodije dela, ampak to pa ni taj vrste parodija in je potem stvar debate. No. V tujini so pač tako rešili, da si televizije med sabo ali izmenjuje program ali pa si, ne vem, poračunajo pravice, kar ena uporabi od druge, druga od te. Tako da, to je bolj ali manj vprašanje, sem, za kakšen denar ti želi konkurenčna televizija prodati pravice. Je pa tako, da glede na to, da šparate že pri avtorjih, koliko vas dela? Pet vas dela, to daje kot kar je avtorjev, ne? Poleg tehničnega osebja si predstavljam, da je to pač nek strošek, v katerega televizija noče vlagati, oziroma si ne more poročiti. Ja, to je že ogromno, ker ne more človek računati, da se bo samo na njegovi televiziji nekaj norega zgodilo, kar je za pokazati, ampak mora nekdo drug ta posnetek. Ne? In smo že imeli to težavo, ko smo nekaj uporabili, pa se potem več nismo to spuščali, ker je škoda, ker smo stroški. To je tudi mogoče malo stvar džentelmenstva. Recimo, ne vem, koliko ste pozorni, ampak na Planet TV nimajo težav delati intervjuje z ljudmi, ki so v osnovi obrazi Pro Plusa ali nacionalne televizije. Lahko vam pa povem, kar sem pač PR-ovc Godlerjev, da ni šans, da se Jure Godler pojavi v Pop-inu, recimo tudi, ko izda knjigo, ker je preveč značilen obraz za Planet TV. Ampak je to čist individualna odločitev vodstva Planet TV. To je tako je pri nas. Medtem, ko v razvitih državah je tako, da vrti BBC dokumentarce od ITV-ja. Da,
Lahko naredimo kontra, recimo Simon Vadnjal, ki je voditelj Pop Ina in je tudi glasbenik, Planet TV nima nobene težave o tem poročati. No, se pravim, to je čist stvar kolegijalnosti. Če še kakšno vprašanje? Lahko tudi kruto, tako kot je bilo to. Zato so tukaj doma v zadnje. Tako, realna slika. Ali si ti celo začel pisati v angleščini? Ja, to sem bil pod vplivom Fleminga, ampak sem potem prevedel tisto, kar sem napisal, pa v slovenščini nadaljeval. Trenutno sem bolj zaseden z pisanjem nadaljevanj, da bi se s prevajanjem potem, ker tuj trg je podoben problem kot recimo za nekega igralca iz recimo ene folklorne skupine, da pride ven hollywoodski film kot glavno ime. Ampak to je izključno zaradi prenasičenosti tolke teh knjig. Recimo, če že pogledamo slovenski knjižni trg, ogromno imamo kriminalk različnih, ogromno imamo knjig za samopomoč, ogromno imamo zbirk kolumn, ogromno imamo zbirk pesniških misli in tako naprej in tako dalje. Živenje državi z 2 milijonoma ljudi je taka raznolikost, kaj šele, če damo na kup recimo samo evropski trg. To so spleti okoliščin pa veze, kako nekdo pride nekam. In jaz mislim, da je v vsakem poslu tako. Pa se ti zdi, da bi to tvoje pisanje sploh se dal recimo vsaj 90% kvalitetno prevesti, kar to je pa ta druga plat tega, kar je pri meni pri tebi tako všeč, da si zelo slovenski, zelo velike referenc na neke zelo naše običaje, naše navade, naš karakter, neke stvari, ki jih mi poznamo iz svojih življenj, ne vem, če bi to tujci razumeli. Je res, da bi mogel prirediti v... Druge reference bi dal. Tako, v veliki meri, da bi to delovalo recimo za tujega bralca, da bi razumel te... Slovenske. Tako, slovenske, recimo predsednik v Kazino Banal. Za tujega bralca bi rekel, zakaj si pa to prvošči tega človeka, ne? Kaj mu je pa hudega naredil, ne? Recimo, da čim slovenski bralec bo takoj vedel, zakaj gre. Tako da, evo. Kar si pač privrčil popkulturno ikono, ne? Tako. Lokalno. Je res, je res. Kaj nas še zanima? Bi se vprašal, da se zadajo, ali z Jurtom Godorjem, ste takdaj dobil kakšne prav že grožne, da se bodo cenzurirali, kaj se tako lotite slovenskih politikov, ali? Dejansko ne. Ne. Dobil sem pa informacijo v začetnih sezonah, da je Karl Rjavec, ki je bil takrat na nekem položaju, ne vem, da je rekel, to si pa zelo rad pogledam. Je rekel, to je edini odziv. To je edini odziv, ki sem ga doživel. Se pravi, ti plejadi slovenskih politikov ni nobeno žalim, kako ste se ga lotil na satirici, ne? Ne. Kar me po eni strani čudi, ker ko smo začenjali s to oddajo, je bilo tako, da smo bili na začetku, recimo te mladi pa neumni, pa smo šli zelo na nož in smo bili mogoče želivi in smo bili včas tako, potem smo pa nekako rekonstruirali celo to in smo se res lotili, da je, če je smešno, če je duhovito, če ne žali, preveč gre v oddajo, če pa ne, pa ne. In tega se držimo še zdaj. Da bi pa odziv dobil, to pa priznam, da ne. Vem, da smo enkrat kontaktirali ljubljanskega župana, gospoda Jankoviča, če bi nam nekaj zaigral en telefonski klic, pa da je klicala tajnica nazaj in rekla, gospoda Jankoviča ne zanima. Tako da po moje je tudi del odgovora na to. A bo zdaj še kakšna invitacija? A ja, vi ste to resno vzeli, ne? Aj, pa izipaš. Ne, to je... Jaz sem imitirat že dolgo nehal. Tako da, če kaj me dodajo, povem slogu nekoga, je to en stavek, ali pa tako. Ker enostavno, ko sem delal na Radiu Gaga, ko sem imel priliko opozovati Saša Hribarja, Tilna Artača, Jureta Masnaka, Marjana Šarca, ko sem videl, da so to
najboljši imitatorji v Sloveniji in da jim jaz ne sežem niti do pet, takrat sem nehal imitirati in sem tudi sam vedel, da imam druge kvalitete. In pri tem smo še danes stojim, pri tem mišljenju. Ker danes je ogromno tih mladih komikov, pa to vsak nekaj imitira. Ne? Pravi mojstri so na radiju Gaga, vedno bili. In to je, če jih človek res posluša, ve, da jim ne more seš do pet. Ravno ko sva se peljala danes v Tržič, mi je Jure razlagal zgodbo, kako sta šla, pa kar ti pove. Šla sva, v Trst sva šla po novo iPad-e in Jonas je to se snemal. In, v Celovec sva šla po nekaj drugega. V Celovec sva šla tudi. In sva šla v Trst po iPad-e in to je takrat objavil tam. So naj hecali potem na tist vest.si, ki je bila Kesta iPadera. moram reči, da ne več tako. Včasih sem bil res navdušen, sem vsak nov iPad, vsako to novo tehnološko stvar. Potem pa eno obdobje sem imel, ko sem videl, da sem pa preveč odvisen od teh tehnologije. Da je bilo leta 2018, 2017, 2018, ko je prišel en update za iPhone, ki je začel meriti čas, ki ga človek preživi v določeni aplikaciji. In ko sem tam noter videl Instagram 6 ur na dan, to je po moje seštevek od celega tedna, pa ni bil, ker sem imel vse možne aplikacije in to, in takrat sem za 4 leta sem vrgal iPhone v stran in sem imel Nokia. In takrat nisem bil, takrat sem si Facebook oseben zbrisal in vse. No, zdaj imam pa spet iPhone, ker pa moram pa nekje vam povedati, kje imam te večere. Tako da je potrebno. V bistvu sem te jaz malo prosil v to. Ja. Ko sva midva začela sodelovati pred dobrimi 3 leti, ko je ta knjiga išla, sem jaz dejansko Jureta lahko dobil, sad če sem ga klical na stacionarni telefon. Pa si ga pač mogel ujeti, ko je bil doma, ne? Ko je bil v službi. Človek je pa veliko v službi. Ker, a tale Nokio? Nokio sem imel v avtu samo za napoti, če se mi kaj zgodi dejansko. Ko sem bil v domači pisarni, sem bil na fiksnem telefonu, stacionarnem. Drugač pa, in moram reči, da tako blagodejno, kot je ta, rečemo temu, detoks, to bi zelo priporočil, deloval name takrat. In kakšen ta odtegnitveni sindrom sem imel v 2 mesecih potem, ko sem se losil iPhona, je pa grozljivo. Takrat sem imela predstavo za Klemnom Bunderlo iz Radio Aktual, Bunderla Godler Show, in sem imela turnejo po Sloveniji. In se spomnim, naslednji dan sem imela že nastop v Mariboru in sem se pelil proti Mariboru in sem dejansko vsake 5 minut z roko segel avtomatsko v prostor, kjer sem imel v avtu mobitel notor. Avtomatsko in potem ta občutek, joj, vsega nimam več. Grozljiv občutek je to, ko je človek odvisen od telefona. Res. Sem vedno pa težko biti popularen pisatelj in delati neko kariero brez tehnologij. Odkar ga imam ponovno, sem se naučil to uporabljati za promocijske namene. Ne uporabljam več. Ne slikam več, kaj jem, kako je na WC-ju pri meni, pa tega več, to je bilo včasih, zdaj več tega ni. Je sam še to vprašal, da mogoče daj imel to opiniteto, da bi bil ghostwriter, da bi pisal za nekoga drugega. Se to za vrtača delaš, ne? Ne, to pa dejansko nisem, ker sem pa veliko preveč važen, da ne bi moj imen napisal. Jaz že s pseudonimom ne bi mogel pisati. Zdaj, če nimamo več vprašanj, bom jaz tukaj se zahvalil za vašo pozornost, vaš čas in vaš smeh. Če bi Jureta še kdo osebno kaj vprašal, bo še malo tukaj, pod kakšen selfie lahko naredimo, kakšen podpis, kakšno knjigo. Drugač pa najlepša hvala knjižnici in Tržičanom, ker ste naj ugostili. Hvala, da ste prišli.